rokopoljub, milostne dame, sluga ponižen, velecenjeni gospode. Oprostite, da vas motim, to da mogoče bo koga interesiralo. Jaz prodam svoj stari frak. Če hočeš kaj prodati, pomoč so inserati. Če daš oglas, se kupec najde koj za vsako stvar. Saj danes vse kupuje, vsakdo kaj potrebuje. V oglasih išče, kje bo našel kaj za mal denar. Lek meni kakšni časi, se kupec ne oglasi. Že pet nedel za man objavil in se racen dal. Jaz prodam svoj stari frak. Kupim hišico ob morju, do klavir prodate norju, kozo mlekarico vrejo, dam, ker grem zan čas čez mejo, kupim gume in volan. A vse za man, moj stari frak ne bo prodan. Divan kupi se, če nov je, kupi umetno se zobovje, še nerabljeno seveda, kupi električna se skleda, kdo proda razlago sam. A vse za man, moj stari frak ne bo prodan. Le spi, le spi, le spi, le spi, naftalinu. Zate nišče več ne mara, oba za ta čas sva prestara, kdor bi v bleku te zanika, zali bi poglej bedak. Vse je za man, zdaj čas je tak, ne bo prodan moj stari frak.